Obiskali smo ekološko kmetijo Volk, ki se je s turizmom začela ukvarjati pred 13 leti, ko so kupili turistični vlakec in organizirali prve izlete. Naš cilj je bil povezati turistično ponudbo na področju Dravinjske doline oziroma področju severozahodnega dela Haloz. Seveda naša kmetija je pa ekološka že cirka 25 let in v bistvu na naši kmetiji od živali so doma konje in pa drobnica ovce jezersko-solčavske pasme. Živali so se v času našega obiska hladile v gozdu, zato jih nismo uspeli videti. Pri delu pomaga vsa družina. Odločili so se, da svojo ponudbo še dodatno razširijo in tedaj so postavili pastirski stan. Posebna hiška grajena iz treh naravnih materialov, iz, se pravi, leseno ogrodje, skelet, stoji na 9 stebrih akacijevih, potem pa stene so iz slamnatih bal, ometana za ilovico, se pravi, to je bila prav tako po naključju grajena hiška za otroke, v bistvu z namenom in pa seveda z preizkusom naravnih uporabnih materialov za gradnjo. V sami hiši so uredili naravno stranišče, ki nas je še posebej presenetilo. Sam WC pa ne uporablja dobenih kemikalij, dobene vode, v bistvu samo papir in se zadeva potem zreciklira na 60% in več. Pod hiško je urejen tudi prostor za dnevno druženje. V lanskem letu pa so uredili glamping naselje s 4 hiškami, prav tako narejenimi iz naravnih materialov. Obratovali so skoraj 20 dni. Nam je bila nekako šola oziroma en uvod v polno obliko dela za stacionarnim turizmom. So predvsem slovenski gostje trenutno v tem stanju. Nekaj gostov je iz tujine, vendar ta korona oziroma čas korone to precej preprečuje. V hiški je možno prenočiti od 2 do 4 oseb. Posebej najmlajši se razveselijo predvsem spanja na pogradu. Sicer imajo urejene skupne prostore, kjer si lahko gostje skuhajo tudi sami. Gostom pa ponujajo nekaj prav posebnega. Je pod milim nebom, to pomeni to, naši gostje lahko uporabijo oziroma doživijo to našo živalsko biodiverziteto oziroma živalsko pestrost, tako da noč preživijo na pletenih mrežah, ki so nameščene na robu gozda. Obiskovalci najdejo najrazličnejše aktivnosti v okolici, a tudi na sami kmetiji so se potrudili. Tudi loke za otroke, ženske in moške, loke za tarčami, potem 10 koles, od tega je 5 e-koles, električnih koles, tista so sicer za doplačilo, trekking kolesa pa so že v osnovni ceni. Ideje za naprej so velike, a vse je odvisno od sredstev. Če bo vse po sreči, se bodo lahko v prihodnosti gostje razvali tudi v bazenu, saunah in džakuziju.